Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni. Moj današnji gost je stunt rider Rok Bagoroš. Najprej pojasniva, kaj to pomeni pravzaprav. To je izzivanje nevarnosti je stunt. Ja, lahko tudi tak, lahko pa poveva, kaj je v bistvu akrobat na motorju, ekstremni motorist, kakorkoli, ja. Glavno, izvajam trike na motorju. Zanimivo je, to težko ljudje razumejo, da pravzaprav lahko postane poklic akrobat na motorju, ker si potem razmišljaš, pa dobro, pa kje lahko to prodaš? Ja. A ti to prodaš po celem svetu pravzaprav? Ja, v zadnjih 5 let se moji šovi zelo dobro prodajajo. Je pa definitivno na začetku bilo tako vprašanje, že prvo od staršev, ne, kaj, zakaj se sploh s tem ukvarjaš, to ni kruh za prihodnost. Ampak kot veliko ljudi v Sloveniji, ne, ima teh odštekanih ljudi, kot pipistrel pa to, kaj je to za nekih majhnih letan, kaj to brez veze razvija, dela, Akrapovič podobna zadeva. Ampak to so vse zgodbe o uspehu, pomembna je samo vizija. Pa da verjameš vase, pa kasneje, čez nekaj let, pa že bodo tudi ljudje prišli, ki bodo razumeli, kaj sploh počneš. Pri meni je to tudi trajalo, rečemo, okrog 7 let, da so ljudje skapirali, da je to moj poklic. Pa še vedno je vprašanje, če a živiš od tega, a še kje zraven kaj delaš. Mm-hmm. To so še vedno ta vprašanja, ki je še vedno nerazumljivo. Se pozneje bo ugotovilo, da pravzaprav delaš še kaj zraven. Ja, da, ja. Da tudi sam vidiš, da to ni večno. Definitivno, ja. Plan B je vedno pomemben. Ja. Pa ti ne moreš do moje starosti voziti motorja pa delati akrobacije, ker vendar je to zahteva zdravega, fizično, fantastično pripravljenega človeka. Ne? Definitivno, ja. Nekje meja, sicer meja je težko govoriti o meji, ampak naprimer prejšnji tovarniški voznik za BMW, Chris Pfeiffer, ki je bil moj idol, tu še vedno je, je končal kariero pri 43-ih, ampak sam pravi, da bi še lahko nadaljeval, ampak je imel eno zelo težko poškodbo in je potem končal kariero, tako da trenutno sem star 29, če bo motivacija pa veselje, bi še rad še naslednjih 11 let, tako da nekje pri 40-ih, do takrat pa bi rad še zgradil ene stvari ob strani. Tako da zaenkrat veselje je pa motivacija, drugače ne bi vsak drugi dan nekje na letalu. Ja. Začel si pa kaj, z bicikli? Začel sem totalno netipično za motorista, v bistvu že od majhnih nog sem pri lokalnem prodajalcu Yamahe cedil sline skozi okno in gledal motorje, z veliko željo, da bi ga imel, ampak pač, kot vemo, je motošport precej finančno zahtevna zadeva. In si moji starši tega niso mogli privoščiti, niti rabljenega skuterja. Ne. In te sem se ukvarjal s vsem drugim, naprimer monogomet, košarka, tenis sem treniral 3-4 leta, vse drugo samo motošport. Ne. In na koncu, potem pri 15 letih, je sta mama in babica na položnice kupili moj prvi skuter, ker sem imel takšno željo, da pač nisem prenehal jih gnjaviti za to. Tako da pri 15 letih sem imel svoj prvi skuter in takrat se je začelo to. Potem smo frizirali skuter, jih predelovali. Glavno, da ni šlo 50 na uro. Sicer ne bi smel tega na glas povedati, ampak zdaj je že zastaralo. Mimo, ne? Catch me if you can. Ne? In ja, takrat so mi potem skuter ukradli, kar je bilo ne lepa izkušnja, zdaj ampak zdaj pa spet doma. Vprašanje, kdo ti je ukradil? Ja, preiskali, prečesali smo od Madžarske do vsega, ampak nismo našli tega. In kako si potem nadomestil to izgubo? Ja, potem sem bil eno leto brez tega in takrat je moj prijatelj Šmit iz Richterovec, imel v skednju oziroma v garaži en pokvarjen skuter in je rekel, glej, Rok, ali ga bo šel na odpad ali pa tega prodam za 300 evrov. Sem rekel, glej, pusti mi nekaj tedno, da naškravam skup denar in potem se kupim. Tako da smo te po sponzorski ceni mi je dal ta skuter in sem ga te popravil in sem začel potem kupil sem ga z namenom, da začnem trenirati trike, ne, ker je bilo na YouTubu je takrat postalo zelo popularen ta šport, predvsem na skuterjih v Evropi, ne, in sem to en čas gledal in potem sem se odločil. Pa skuteristi celo imajo neka prvenstva, ne, ti si bil prvak v trikih skuterjem.
Ja, v bistvu so še vedno, ampak ja. 10 let nazaj je bilo to dosti na večjem nivoju, kot je to zdaj, ker malenkost je zamrla ta skuter industrija. In takrat sem, moj, v bistvu se zadeva takšna, jaz sem vedno zgubil na vseh tekmovanjih. Bil z enega razloga. Ne zaradi tega, da ne bi treniral, treniral sem do enih zjutraj, kar vejo stanovalci zraven obija, ker jim ni bilo glih pri srcu, ker sem jim brnel cele noči tam. A to takrat, ko še ni bilo nič, tam je bilo samo parkirišče, so bila narejena. Samo parkirišče, za obijem, ja. Ja, ja. Ja, ja. Takrat sem jaz tam treniral dneva in noči in hvala Bogu so potrpeli te 3-4 leta, da so mi še koliko toliko dali mir. Prej so rekli tako, zdaj pa zadost. Ne. Ja, v bistvu problem je bil, ker je ves denar, ki sem ga zaslužil, raznašal sem časopise, kosil travo pri starejših ljudeh, razna dela, pomagal pomivati posodo pri bratu. V bistvu vse, kar se je dalo, ne, in vsa ta denar je potem šel za bencin, za dela je pa zmanjkalo, ne, in ko prideš ti na tekmovanje, sem je ne vem kak, ampak zakleto je bilo vedno 15-10 minut pred začetkom mojega rana, je potem se vedno skuter pokvaril, ne. In potem se me je prijel zdevek, v bistvu to je ta fant, ko se mu vedno pokvari skuter, ne. Potem se mi je vse poklopilo 2010, takrat sem že dobil dobre sponzorje, ki so mi potem omogočili nove dele. Tudi lokalno podjetje GMT mi je zelo še vedno sem hvaležen, zato ker ljudje, ki ti pomagajo na začetku, jih ne smeš pozabiti. Ko še nisi nišče, ne? Ko še nisi nišče, so najbolj pomembni, tudi v smislu novinar za tabo. Sva delala dosti intervjuje in se mi ogromno pomagal, tako da vsi ste mi še vedno zelo pomembni. In ja, takrat sem dobil dobre sponzore in končno sem imel skuter, kot treba biti. In bil sem na potovanju v Evropo. Vse smo se mi tudi tako spraševali, pa kaj je to za idiota? Kaj je nadal mira, jaz bi rad imel intervju, ne? Pa prej skuter vozi, ne pa kaj? Ja, pa kaj zdaj te reči skuter vozi? Ampak vendar je to, kar si rekel, smo pa dali prostore, možnost, da poveš, kaj delaš. Ja, ja. V bistvu je tako bilo, ker sem jaz tebe klical, ja. Če lahko pride, da me nekaj vprašate na televiziji. Zdaj pa jaz prosjačim rok. Tako da, ja, potem sem v bistvu šel na tekmovanje v Franciji, v Bordeaux, bil sem na poti 3 tedne, imel v žepu okroglih 1250 evrov. Ko sem se vračal domov, sem še imel 10 evrov v žepu, ker sem vse porabil za bencin, tako da sem prišel minus 30 evrov na kreditni kartici, ker je minus 50 bil limit, tako da sem trepetal, da mi avto ne ostane. Spal sem v kombiju, da prihranim denar za vsaki tretji, četrti dan, da se stuširam v hotelu. Tako da bil je ta ena taki trip, ki mi je spremenil življenje. Na tem tripu sem spoznal tudi KTM, zatem sem šel na tekmovanje. Prvič karijere zmagal tekmovanje. Tako da se je v bistvu vse poklopilo. No. Tako da imel sem srečo v karijeri do zdaj, ampak rečem tako, vsak si naredi svojo srečo, ne, če ti ne delaš z strastjo, če prenehaš takoj pri prvi, pri drugi prepreki, sreče ne bo, ne? Ti si svoj kovač. V tistih začetkih vendar ne smeš pozabiti vlogo mame. Mame itak, ja. Mame in očeta, vzgoja je bila stroga, ampak je bila prava vzgoja. V bistvu sem bil v začetku zelo, kako bi rekel, hiperaktive. Ne, v bistvu čemeren, po domače na njih čemeren, ker mi niso mogli si privoščiti vseh teh zadev, ki jih, si jih želim. To misliš, aha. In pač mi niso mogli finančno pomagati. To otroka muči, ker enostavno vidiš kolege, ki imajo vse. Definitivno, ne, nekateri vse dobijo taksi, si želijo skuter in tam v bistvu stoji in se sploh niti ne vozijo z njim, z skuterem, pač skuter je bil takrat za tinejdžera, vse, ne. Statusni simbol. Statusni simbol, ne. In pač mogoče sta z razlogom, mogoče bi lahko, samo dvomim, da bi, ampak ko mi je oče rekel, da si je želel, samo pač ni mogel. Zdaj ga razumem, takrat ga nisem, ampak me je v bistvu to samo naredilo trdo kožo in v bistvu sem je zelo hvaležen, ker sem se naučil zaslužiti vsaki cent, ne, še posebej oba s bratom so bila
vrženi v ta svet posla, v vodo, zdaj pa plavaj, ne, ne poznaš nikogar iz čiste nule, tako da v bistvu brat je tudi zelo velika, zelo velik vzornik. Zdaj pa ste na nek način stuntrideri taki solisti. Vi nimate neke organizacije, kjer bi vsi naenkrat prišli pa tak naprej. Vsak ima svoj šov, pa se prodaja po svetu. Ja, stuntrider je v bistvu, je šport, pa je tudi predstava, ne? Se pravi, je eno z drugim povezan. Problem je to, da za nami ne stoji ne film, dobena organizacija, ki bi to podpirala, se pravi, niti medijsko nas ne pokrivajo, ne? Se pravi, moraš biti zelo odprt človek v smislu, da se znajdeš, da si mehanik, da si svoj menedžer, da si svoj kreator, se pravi, da delaš svoje videe, foto, zadeve in pač moraš vse obvladati, ne, naprimer, če si športnik, ne vem, v Sloveniji primer, ne vem, rečemo nogometaš, nič proti nogometašem, ampak tu je neka organizacija, v bistvu si z glavo, si samo pri treningih. In to je vse, kar ti je potrebno delati in je dost potem lažje, pa bolj uživaš v tem. Ne. Pri nas pa je spet, če se ti motor pokvari, moraš ga popraviti. Ne. Če imaš srečo, imaš prijatelje, da ti to dela, samo ne gre to na dolgi rok. Ne. Ti si začel doma v garaži, doma, pa kombi. Oče je moral umakniti avto za nekaj let. Zdaj vrnili smo garažo leto dni nazaj, ker smo se preselili, oziroma dve leti nazaj. V očetovi delavnici, garaže, ja. Tako da sem tam začel potem šraufati moj skuter in tako naprej. Ja. Treniral si pri Obiju, tam se zdaj ne da. Kje zdaj treniraš? V bistvu zadnja tri leta mi je še prejšnji župan dovolil, pa tudi današnji. Soboški, ja, da na severno obrtni coni, uh-huh. Dokler ne bo tam industrije, so rekli, imam proste roke, lahko treniram. V bistvu je tak, da smo iskali prostor, kjer ni blizu hiš, ker vseeno so to predelani motori in so precej glasni. In potem, da ne motim ljudi, ne, ker to tudi meni ni v interesu, da bi komu šel na živce. Ne. Pravo akrobatstvo ali pa stuntrider so začeli, ko si šel skuter je na motor. Ja, kaj to 650 kubični? Takrat sem šel sicer na 125, uh-huh. To je bil KTM motor in potem dve leti kasneje na 690 kubičen motor. Še vedno sem na tej kubikaži, na ta majhni in na ta veliki. Zdaj pa je KTM lansiral eno motor, katerega že 5 let čakam, ga spremljam v razvoju už zadnja 3 leta. In zdaj je končno prišel, tako da drugo leto je v planu, da presedem na zelo zmogljiv motor. In verjetno bom tudi začel potem s tekmovanji, ker trenutno še nisem imel konkurenčnega motorja. To bodo tekmovanja v akrobacijah. A to je, obstaja ta tekmovanja? Obstaja, ja. Samo z boljšimi motori kot je tvoj? Ja, ne boljšimi, ampak v smislu večja kubikaža, ker imamo kategorije, tako je MotoGP, imaš Moto3, Moto2 in MotoGP. Ne. Pri nas obstaja samo Moto3, se pravi mala kategorija in velika kategorija. Velika pa je od 500 kubikov naprej in minimalno dva cilindra. Ne. Zdaj pokrivaš v glavnem te stvari nekako sponzori. Ja. Pa z šovi, koliko ti plačajo za en šov, da greš? Ker ti potuješ po celem svetu, res. Ja, Azijo, v Afriko. Dnevna podstavka, jaz sicer se o tem ne govorim, ampak ja. Nima nič skrivati, od 2000 evrov naprej na dan, tako da si lahko malo računajo. Ljudje, tako da moram reči, da je dober posel, ampak je na tem nivoju, ki ga jaz trenutno vozim, smo trenutno postavili en nivo, ki je daleč nad vsemi vozniki na celem svetu. Ne. Tako da trenutno smo postali celo vzorniki vsem drugim voznikom. Me tudi kličajo profesionalni vozniki, ki sem imel vzgled za njih, me kličajo za nasvete, kako sploh do sponzore, kako priti do tako velike fan baze, ne, sledilcev na socialnih medijih, kako sploh delati next level šove, kako sploh priti v države, ki nikoli niso videle stunt show. Ne. Kaj si pohvalil, da so pri nakupu majic, da si se uvrstil na tretje mesto za dvema zelo močnima zvezdnikoma? Ja, vem, kaj misliš. Ja.
Vi se bilo v Maleziji leta 2014 imel zadnji šov in je bilo v bistvu na MotoGP-ju v Sepangu. Mm-hmm. Tam imam zelo močno fanbase in KTM je tudi zelo popularen tam. Na kar jaz grem, glih iz podpisovanja avtogramov, sem šel v naš prostor, kjer smo imeli za počitek. In jaz hodim počasi s svojo ekipo in vidim Valentino Rossi, majca Valentino, Valentino, Marquez, Marquez. Naenkrat pride moj rock-on logo, ne, in gledam, potem se pa ponavlja. In vi se, kaj smo ugotovili, ker je bila po občutku rečeno tretja najbolj popularna majca na tem MotoGP dirki, od bistvu od stan voznika, je sploh ne voznika, ki dirka na sami progi, mm-hmm. ampak od nekega nas imajo za sideshowe. Tako da je bilo zelo zanimivo videti, da, da si lahko stunt rider naredi taki rešpekt pred, pred drugim. Ja. Gre skupaj to, da si nehal skuteri pa si preklopil na motor, z tem, da si dobil tudi menedžerja? V bistvu menedžer je nekaj naravnega, kaj se zgodi pri športu. Ne? Predvsem je ta zadeva, ker tvoje ime rase, vedno več projektov je, vedno več hočejo sponzorji od tebe. Ne? Se pravi, moraš potem z glavo funkcionirati, da vsa ta plan teh zadev, ki moraš delati, intervjuje, fotoshootinge, videošute, potovanja, da imaš to v glavi, potem se potem dogovarjati za biznis za pol leta v naprej. Kajti, naprimer, mi šove, videoprojekte planiramo 3-4 mesece naprej. Jaz že zdaj vem, kaj bomo čez 3-4 mesece delali, ne? Kdaj bomo šli v Brazilijo, kdaj bomo šli v Indijo zdaj planiramo. Tako da, zato potem, da to sprocesiraš, že rabiš neko pomoč. Ne? A zdaj, včasih si vse skupaj zložil v kombi, pa smo šli na pot. Ja. Zdaj, zlasti, ko greste na daljše relacije, da si bil v Libanonu, po Aziji in tako naprej, greš z avionom. Ja, ja. Kako gre za to? Tebe tam čaka drug motor, ne tvoj. V bistvu, oni tam obe potem... varianti. Ja. Zdaj, ko gremo v državo, kjer je carina malo lažja, da lahko lažje s papiri prideš čez, pošljamo moje motorje z letali, drugače pa dobimo tam v trgovini motor, ga mi predelamo v dveh dneh, ker naši dečki so razvili dele, ki so v bistvu identični mojim in v bistvu nadomestijo original del, tak da je v bistvu v enem dnevu motor predelan, pa en dan za nastavitve in potem je skoraj 98% identičen motor mojega doma. Povej, Roko, razloži, kaj ima motor, normalen motor za cesto, kaj mu date zraven, da lahko ti delaš svoje like? V bistvu vzamemo dol vse loči, vso težo, se pravi vso elektroniko, ki je naravno loči blatnike. In potem vzamemo dol stvari, se pravi za sopotnika, te tačke, zato ker mi damo naše gori, ker je to tudi ščit, ko padeš, da se ne uniči. In potem, se pravi, dodamo kletko, širšo belanco, dvojno bremzo za na roko. A ti si v kletki takrat, ko delaš delike? Ne, pač reče se kletka, ampak ščiti pa mašino od motorja. A, mašino, ja, aha. Ko ti padeš, da se ne uniči zadeva. Ne? Ker paci, v bistvu, mi pademo po parkrat, naprimer na en show padeš 3-4 krat in mora pač to zdržati, da se ne uniči. Pa to ni pokvarjena točka, če si padel? V bistvu ne. Včasih je celo ljudje, na tekmovanju, ja. Če na tekmovanju padeš, lahko zaključiš, zameš čelado dol, pa se posloviš, pa greš domov, ker je to na tekmovanju največja napaka. Na šovu je pa včasih tako, zadnje par let sem ugotovil, ko ti imaš perfekten šov, brez napak, ljudem zgleda to enostavno. Ne? In potem, ko padeš, pa wow, čakaj, malo to pa ni tako enostavno. In potem realizirajo, da je v bistvu ta trik, potem ga kapiraj, ker lahko na tej točki v bistvu padeš. Tako da potem je dost bolj, ko sem opazil, ko adrenalinsko, ne? Se ljudje napolnijo z adrenalinom, že samo zaradi paca. Ne? In včasih ni tako narobe, če se malo pade. Sicer nikoli ne delam tega za nalašč, ne? Ampak ja, je del tega. Zmeraj na meji voziš, ne? Vse skupaj delaš na meji tega, da bi lahko ne, padel. Ne? Pri meni ni... Ko se jaz sedem na motor, tudi če me, ne vem, novinar vpraša ali pa fotograf, da narediva eno sliko, pri meni ni 80% dobro za eno sliko, se gre to zdaj mimo grede naredim. Ne, to mora biti 110%, to, če fotograf nima dobro fotoaparata naštiman, on ima samo 3 šanse, zato ker če jaz dam 110%, boš mogel ti narediti 120%. Tako da od ljudi, kateri z mano delajo,
morajo biti vedno 120% pripravljeni. Zato, ker sem ogromno truda vložil v to, še vedno vlagam in tudi od ljudi, kateri so okrog mene, zahtevam isto. In ni polovičnih stvari. Kdo so ljudje, ki jih zdaj cel čas omenjaš, pa ko pridemo v tujino, pridejo fantje pa to zložijo? Mm-hmm. Koliko članska je ta ekipa? Kako jo financirate? Zdaj, ekipa, ki je okrog mene, ne, ja? Spravi, sta dva mehanika, Denis in Nace, v moji delavnici. Potem in ona hodita s tabo, ko greš ti na postovanje? Ne, sta hodila, ampak aha. Zdaj imamo, v bistvu njemu dva pripravita motor in potem ta motor damo v zaboj in ga pošlje. Tako da motor mora biti tipi-topi narejen, da potem, ko se razpakira, aha, ko ga vžgeš, pa ja, akcija. Ja, ne. Ja. Potem imam menedžerja Markota, on skrbi za vse moje marketinške aktivnosti, zato planira moje šove. Potem Dominik je v bistvu moj snemalec za YouTube, je v bistvu oseba, ki več potuje z mano kot moja punca. In potem še je moja punca, ki tudi mi veliko pomaga. To pa je tudi to. Imamo še seveda prodajnika Samota, ki prodaja in pač prodaja naše dele po svetu in širi našo blagovno znamko. Kaj je zdaj, ta ekipa, to je podjetje ljudi, Rok Bagoroš, ta ekipa? Ja, mi imamo, v bistvu moje ime je postal brand. V zadnjih dveh letih je prišlo iz mojega imena kot atlet, smo razvili brand, ki je svetovno se začne to širiti in par dni nazaj sem dobil sliko iz Phuketa, iz Tajske, en Slovenec mi je poslal, da je hodil po ulici in je videl v bistvu moje ime na motorju gor. Ne? Tako da ogromno krat vidiš logo 46 od Valentino Rosija, zdaj pa se še zraven te nalepke pojavila moje ime, kar v bistvu je... Pa ga nimaš s sabo, da bi ga pokazal? To sliko? Ja, ta. Mam. Bova zdaj... Kasneje ti pokažem. Zdaj bova naredila kratko pauzo, dobre. Ta čas pa prineseš, da okay. Vidimo, kako to zgleda. Da ne lažem, da... Ja. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. Modri fon Maja razkriva izpopolnjeni LG Q6 po modri ceni. Z naprednim odklepanjem in velikim zaslonom. Naročite ga lahko tudi v e-trgovini. Telekom Slovenije. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave narezki. Ilka priporoča Ford Kuga, sedaj že za 21.990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem pritmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedole zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topli sprejem.
Zdravje si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Generalni pokrovitelj oddaje je Zavarovalnica Sava. Rok Bagoroš, dober občutek je, če človek ve, da je njegovo ime pravzaprav postalo brand, blagovna znamka po celem svetu. Ja, v bistvu je, to je bilo 5 let nazaj nekaj nepredstavljivega, ne? Da bi sploh moje ime postalo brand, ampak je v bistvu en takšen naraven proces. In to je nastalo zaradi tega, ker je baza fanov neverjetno zrasla, blizu milijona sledilcev smo. In to se potem odraža, ko potuješ, da vidiš te, ne vem, ko smo zdaj videli na telefonu, nalepke na motorjih. In ja, zelo lep občutek je. Ne? No in zdaj, če se spomniva, kako je bilo, ko si prosijačil, da boš lahko v soboti imel tam na Slovenski ulici pred šopingom. Ja, ja. Si imel si kuro gume, ne? To preprosti ljudje razumejo, ja, ja. Ta šport tako. Kakirjenje gum. Danes pa v delavnici pripravite motor, tvoji fanti pripravijo motor, ga spakirajo. Kakšna škatla to? Mislim, je transportna škatla, nekje 3 metre dolga, meter široka za letalske transporte. Ja. In ko priješ ti tja, te motor čaka tako, da ga samo ja. Prižgeš. To je sanjsko proti temu, kako se je začelo. To je nekaj, kar si tudi nisem predstavljal nekaj let nazaj, ampak ja, zdaj je pa del našega vsak dana. Zdaj nam že gre na živce, kaj toliko moramo opakirati. Ampak je še vseeno lažje, kot pa izdelovati motor na poti. Tako da, ja, v bistvu je zelo zanimivo. Mi v bistvu motor pošljemo in potem pridemo v državo in vse, kar tam mora narediti, je se sesti v avto in potem poskrbi ekipa lokalna, kateri so me povali, ponavadi so to KTM dealerji oziroma KTM uvozniki. Imajo potem, rečejo, VIP treatment, da imam potem, ne vem, japunca ali pa fant, kateri skrbi za mene 24 ur, 7 dni v tednu. Ne vem, če sem lačen sred noči, pokličem, lačen sem, mi prinesajo hrano. Samo to ti ne delo, ti si ne, radenski dečko. Nisem ta človek. Ne. Se mi že smili človek, da bi ga mogel zbuditi. Ne, tako. Oni pripravijo od tribun, ozvočenja, pač prizorišče za par tisoč ljudi. Naprimer, zadnji velik šov je bil v Nepalu. Je bil razprodan v roku 3 dni. Je prišlo okrog 5000 ljudi. Kaj sam nastopaš takrat? Ja. Ali je še dosti krat malo, kaj del šova? Ja, del šova ne, ampak naprimer pred mojim šovom naredimo včasih tekmovanje, se pravi, da malo izpostavimo lokalne voznike. Veliko krat sem tudi jaz sodnik, ker pač rad suporta malo lokalen šport, da jih malo predstavi, ker nimajo takšnih možnosti, da bi se oni predstavljali pred veliko publiko. Veliko krat so tudi z KTM-om pripravimo, ne vem, test area, se pravi, kje testirajo motorje, tako da v bistvu je ta event narejen za promocijo KTM-a, ne? Če povzamemo, se pravi, tega modela, za katerega se jaz ambasador. Zdaj pojdiva nazaj k KTM-u. V začetku si res prosjačil okoli za sponzorstvo, praktično. Pač tako kot en malo nogometni klub. In kje si dobil prve prave? GMT si prej omenil. Akrapovič je tudi pristopil v nekaj obdobju. Akrapovič je pristopil leto dni po GMT. Takrat glih v tistem trenutku, glede na to, kje živiš, je to hitro. V bistvu, da te je prepoznal na nek način. Ne? Prvo, da povzamejo eno zadevo. Tisti, kdor pravi, ki je profesionalen športnik in izjavi, da ne prosijači za sponzorje, laže. Tudi Vettel, tudi Alonso, tudi Valentino Rossi prosijačijo za sponzorstva, ker velike firme ne bodo prišle same od sebe. Zdi se, da tak športniki samo sedijo in čakajo na sponzorje. Ne. To je zlato pravilo. Dobre firme bom vseeno mogel menedžer oziroma športnik narediti prvi korak. Tako da še vedno prosijačimo za sponzorstva.
ampak ne rabimo več vloga toliko truda v to, ker kar se hitro dogovorimo za podjetje, zato ker pač ime, brand je že zrasel in je že prepoznaven. Kako daleč je zdaj tvoj status v KTM-u? Koliko imaš motorjev na razpolago na leto? Makar tu so... Trenutno imamo, čakaj da preštejem, krok 10 motorjev. Trenutno so 4 v pogonu, 3 so v pokoju in 2 še trenutno predelujemo. Tako da okrog 10 motorjev imamo, vsako leto dobimo, se pravi, če je že en motor dotrajan, življenjska doba nekje stand motorja našega je okrog 2 do 3 leta, ostali vozniki imajo po 10 let motorjev, mi pa moramo imeti friške motorje, ker je to v bistvu pač imidž tovarne, ker mora biti lepi motorje. Sem vsakega voznika pa je, da tovarna dela pomeri za njega vozilo, ne, motor? Ja, samo pri nas tega ni. Mi dobimo original motor in pač skupaj z KTM razvojnim modelkom, potem tudi naši dečki sodelujejo in potem, ko pride novi motor, razvijajo potem dele. Imamo ves dostop do vseh informacij, do razvoja v KTM-u. To je zelo ena velika prednost. Potem ves dostop do vseh modelov motorjev, potem do marketinga, do vsega. V bistvu za KTM-om sodelujemo neverjetno dobro v zadnjih 3 letih. Tudi tebe se poškodbe ne ognejo? Ne. Si kar nekakrat je bil fajn polomljen? V bistvu kosti, zaenkrat moram potrkati, so še vse cele. Moja največja poškodba pa je bila strgane križne vezi. Zgodilo pa se na enem šovu na Red Bull ringu v Avstriji. Pri enem premetu sem nerodno pristal in mi je strgalo vezi. To je pomenilo 7 mesecev rehabilitacije in to je bilo sred sezone. To je bilo 5 in 6 leti, nekaj ja, drugega? Ne? Ja, 5 let nekaj ja, nazaj. Ja, ja, ja. Tako glih v nepravem času, kot vse poškodbe, ne, so vedno v nepravem času, ampak na koncu je v bistvu bila ena izmed boljših stvari, ki se mi je zgodila. Ne. Ker? Ker sem končno imel čas malo za sebe, resetirati glavo, nastaviti nove cilje. Je bila potrebna ena taka pauza malo? Definitivno. Pač jaz sem človek, ki se ne vem ustaviti. Je malo naporno za moje ljudi, ki so z mano vsak dan, ampak rabim vedno akcijo. Pač zelo hitro se dolgočasim, ko ni v smislu poslovnih ali športnih. Ko ni akcije, mi ni zanimivo in pač ne vem se ustaviti. Verjetno edina stvar, ki me lahko ustavi, je poškodba ali pa jezna punca. Ali se hotel reči, ali pa poroka, recimo. To je ena izmed. Zato bi se še ustavil. Ja. če ne te imela. Dobro, ampak ravno te poškodbe so tudi signal, da je treba razmišljati tudi par let naprej, s čim se bom ukvarjal, ko več ne bom mogel, ne? Ja, v bistvu, to je vprašanje, kaj so moji cilji, verjetno, tako, ne? Tako, ja. Se pravi, cilj je ogromno, ampak eden izmed, da izpostavimo nekaj, se pravi, govoriva toliko o tem brendu, ne? Se pravi, moja želja je, da Rok Bagoroš bo postal eden vodilnih brendov v segmentu dodatkov za motorje. In zdaj si začel sam tudi delati že te. Ja, ta brand zdaj trenutno aktivno delamo 2 leti na tem. Prodaja se je končno začela premikati v dobro smer. Začeli smo dobivati naročila iz Koreje, Japonske, Amerike. Pošiljamo že po celem svetu. Zadnjih nekaj naročil je bilo iz Nove Kaledonije. Smo morali iti iskati, kje to sploh je. Ne? Tako da, zaenkrat smo še na čist začetku ekipa 5 ljudi. Moje sanje so zgraditi v Pomurju, nekje najti parcelo zazidati, naš headquarters, kje bi imeli svoj razvoj, svojo proizvodnjo, da bi tudi zaposlil več ljudi. Se pravi, ideal ti je Akrapovič? Akrapovič je definitivno brand in način, kako delati. Ne. Včeraj sem bil v tovarni, ki smo glih razvijali nove izpušne sisteme za moj motor. In ja, to je, z celega sveta hodijo k njim v tovarno si gledati in vzemati vzor
kako sploh delati, kako morajo ljudje biti, kako morajo biti vse čisto. Tam je kot, če bi prišel k doktorju na pregled, vse je čisto, dobene pikice prahu. In to je v industriji, kjer ogromno režejo, brusijo, varijo, tako da je zelo zanimivo to zavirati. Tako da, se pravi, razvoj blagovne znamke, to je ena izmed velikih želj, potem spraviti moje šove na ta nivo, ki še nikoli ni bilo v zgodovini našega športa, rad bi razvil eno urni šov, kjer plačaš stopnino, se vsedaš in uživaš v najbolj odštekanem motorističnem spektaklu, ki si ga kdaj videl v življenju. To je en cilj v naslednjih 4 letih. S čim, Rok, ti zdaj šokiraš? Kaj so zdaj tvoje glavne točke, glavni argumenti, s katerimi pripričaš ljudi? Ja, v bistvu, če bi govoril, da imam trike, ki so 10-krat boljši od drugih, bi lagal. Imam trike na naslednjem nivoju, ampak kaj je razlika mojih šov do ostalih je to, da zelo povdarjam, zelo, kako bi rekel, treniram moj šov na podlagi glasbe. Se pravi, ko ti prideš na moj šov, v bistvu počutiš, kot da si na rock'n'roll koncertu. Pa svetlobni efekti pa. Nismo še tu, ker v bistvu je moj šov skozi dan poteka. Ker v nočni šovi so zaradi luči zelo težki, ker me prehiteva senca in se mi začne ful vrteti. Tako da je sred dneva, imamo pa namesto reflektorja ogen, glasbo, dim, tako da so seveda special efekti. Moram vedeti, da to doben stand voznik na svetu nima tega. In predvsem to, da je na glasbo, da na glasbo gre in v bistvu kitara je v bistvu moj motor. In brez da to razlagam ljudem, mi dostkrat pride feedback, fuck Rock, I was feeling like on rock'n'roll concert, ne, se pravi, ki so se počutili kot na rock'n'roll koncertu, ne, in to je v bistvu meni zadovoljstvo in tu hočem graditi in ko bomo se spet vrnili v Mursko Soboto na ceste Murske Sobote oziroma na parking. So pa bili bo bekoč, nekaj takega. V mladosti si pa imel obdobje, ko so te prijavljali, preganjali. V bistvu je, bom rekel tak, ni bilo dosti tega, je bilo, ampak se spomnim nekoč je v preteklosti 7 let nazaj prišel policist, ko sem začel trenirati na severno obrtni coni. Brez, da bi šel na občino vprašati sploh, ker nisem sploh imel ideje, da bi to trebalo sploh vprašati, slučajno, ne, mogoče to je od nekoga, ne. Je prišel policist in mi rekel, ja, pač, da je to javna cesta, da tu ne smem trenirati, pa gledam in visu levo in desno je gromozansko parkirišče, dobenega avta, nič. In sem se vprašal v tistem momentu, kdo je tu zdaj nor, ne, ti ali jaz. In te sem v bistvu sem mu rekel, ok, če ne tu, te pa grem na cesto, pa pač tam, če ne smem tu, ne. Te pravi, ne, te pa tu ostani, raj pa tu trenira. In to je bilo v bistvu prva in zadnja zadeva pri prijavah. In ni pa bilo tega veliko, no. Nisem malo občutek, moraš imeti, da ne izzivaš preveč. Moraš razumeti, da tudi ljudem gre na živce to pokanje, to brnenje dneve in noči. Tako da malo po feelingu. Zdaj zaenkrat ta plac, ki ga trenutno imam, je v redu, postajem pa mi je zelo ful premajhen, tako da iščem nove lokacije, ampak problem je, da v Pomurju ni industrijsko območje, ker je agrokultura, ne. Verjetno, ni ogromno asfalta. Letališče Maribor. Verjetno, ja. Če ne bo dokonca. Imam pa en plan, da bi rad zazidil svoj privaten trening plac tu v Pomurju, si pač asfaltiral svoje prizorišče. Pač trening ploc, ne, in to je spet eden izmed naslednjih ciljev. Koliko časa na dan porabiš za trening? Ko treniram, preteklosti sem treniral 3-4 ure na dan, je bilo v bistvu v začetku vredu, kasneje se je izcimilo, da je to v bistvu samo mučim telo, ker ponavljam in ponavljam in ponavljam mene in iste zadeve. Takrat sem 2 leti nazaj sem skrajšal zadevo na 1,5-2. Se zgodi včasih, se zelo dobro počutiš, pa imaš motivacijo, ideje, včasih je 3-4 ure. Eno tako lajično vprašanje. Koliko časa zdrži benzin v rezervarju, da ti ni treba tankati v med? V bistvu dobro vprašanje, okrog 20 minut, 30 minut. Se pravi, večkrat potem moraš... V bistvu je, rezervar je, zdrži uro. Samo ga nikoli ne napolnim do konca, ker je teža, ne, se pravi, ko ti se vrtiš, tvoj balans pa vse je v bistvu teža in vedno do polovice natankamo rezervoar.
Se pravi, tudi med nastopi potem je na polovico natankanja. Treba natankati. Ja, vedno, ko se konča prva runda šov, se potem dotanka liter dva zraven, tako da ne zmanjka, kot je pri nas v Murski na prvem šovu. Zdaj je bila kar zanimiva, ampak je na srečo naš vodič Vid Valič v šalu spremenil, da nam je malo pomagal, ker nam je zmanjkalo bencina, ker je pozabil. Je mogel pivo plačati na koncu zaradi te napake, tako da smo ga hitro kaznovali. Pa kaj je pauza dolga bila potem, ali kako ste rešili? V bistvu je hitro letel z karnistrom in je do tanku pred 7000 ljudmi motor. Ne? Ja, pa dobro. Je na koncu bila šala. Ljudje morajo vedeti, da pravzaprav motor brez benzina ne gre nikamor. Ne? Kako družina te nevarnosti jemlje? Vendar je to adrenalinski šport, vsi adrenalinski športi so pa nevarni v bistvu za izvajalce. Zdaj, po tolikih letih so se že navadili na te zadeve. V začetku jih je seveda skrbelo. Nikoli niso mi preprečili tega ali me omejevali. Zdaj pa se mi zdi, da kar vsi dobro sprejemajo te stvari. Je pa res, da zdaj trenutno, ko so kakšne nevarne stvari in ne razlagam, ne, ko potujem po svetu, včasih delam snemam filme na zelo nevarnih lokacijah, ne vem, delam trik, ker če gre kaj narobe, lahko padem 20 metrov v globino ali pa takšne. Takšne zadeve, zdaj sicer bodo videli ta intervju, tako da sem si zdaj sam sebi jamo skopil. Ampak to ne omenjam, ker brez veze ljudi spravljam v slabo voljo. No, velik, zelo pomemben del tvoje dejavnosti je pa pravzaprav tisto, kar sicer počnejo novinarji, torej snemaš svoje točke, jih daješ na YouTube, jih daješ na druge te družbeno socialno omrežja. Pišeš svojo strano, oblikuješ, vloge pišeš. To je zelo pomemben del tega posla. V bistvu, prej sva govorila o ciljih, to je pa tudi eden izmed daleč najbolj pomembnih ciljev, kajti ves biznis v marketingu gre v socialne medije že nekaj let, ne, in zdaj je še vedno bolj pomembna ta zadeva. Tega se mi že zavedamo že od nekdaj in YouTube trenutno je pri nas prioriteta. Ne. Zrasli smo, lani smo začeli z 14.000 subscriberji, čez 2-3 dni bomo dosegli svojih prvih 200.000 subscriberjev. Ne. Če bo šlo tako naprej, bomo dosegli milijon subscriberjev, verjetno konec drugega leta ali pa sredina drugega leta. Potem, kdo skrbi za te stvari? Bistvo, snemalec, ki hodi s tabo? Če govorimo specifično o YouTubeu, moj snemalec Dominik Pelc, vi so moji najboljši prijatelji že od malega, sva kot rit pa hlača in on je velik člen mojega uspeha, kajti če ti delaš trike, pa jih ne pokažeš, nikomor ne bo nihče vedel za tebe. Tako da on, vi se pravi, za YouTube sva jaz in on, potem pa moj marketing manager, ker je na YouTubeu koda sprogramirana tako, da moraš pač dober opis narediti in tako naprej, da je potem vedno bolj klikan ta video. Ne. Se pravi, smo pri YouTubeu, projekt YouTube, smo trije zraven in seveda Marko tudi, menedžer tudi rihta potem sredstva za snemanje, kaj ti to na koncu stane. Ne? Vsa ta potovanja, pa ves ta čas, ki ga vlagam v to, pač stane. Nekaj hočeš imeti tudi finančno od tega. Ne? Od same verjetno bo vprašanje od gledalcev, če služimo kaj od YouTube-a samega. Nek drobiš ja, zdaj pa, da bi si pokrivali stroške produkcije, bi bil, pa ne. Če bi bil na milijonu sledilcev, bi verjetno bi bila seveda zadeva lažja, ampak še zdaleč od tega, da bi si financirali te zadeve. Mm-hmm. Tu nam zelo dost pomaga spet KTM, tudi ostali sponzorji, tako da iščemo pač investitorje v naše YouTube zadeve. Imamo pa seveda Instagram account, tudi preko 100.000 sledilcev, potem Facebook preko 400.000 sledilcev, Twitter nekaj majhnega, mogoče se še kakšne socialne medije pozabam, ampak te tri, YouTube, Instagram, Facebook so naše najmočnejši. To si bi dobro rekel, lahko delaš genialne stvari, pa če tega ljudje ne vejo, nisi naredil nič. Ja, to je bistvo, tudi prodati se ne moreš, ne? Dosti krat slišim komentar od ostalih stan voznikov. Ja, tebi je vse lahko, ker ima sponzor, je vse tisto levo, desno, gor, dol. Treniramo skupaj, ko počivamo, ko pijemo, imam jaz 5 posnetkov na telefonu
in še snemam zraven, sploh ne počivam dosti, oni pa se pogovarjajo, čilajo, se zajebavajo, ampak tu naredi razliko. Moja glava vedno funkcionira en korak naprej, ker vem, ok, v tem času, ko počivam, še lahko to naredim in kasneje se spet koncentriram na trening, oni pa pač počivajo. Ne? In tu je razlika pač od vsakega osebnosti, je odvisno, kako bo uspešen, glede na to, koliko bo pripravljen vložiti truda v to. Ne? Pač se sliši klišejsko. Zdaj si se v življenju popolnoma fokusiral na svoj motor, pa na ta posel, ki ga zdaj upravljaš. Kaj so ti bile mladostne želje? Izven tega, ajde. Ja. Kaj si razmišljal? Se sliši zelo dolgočasno, ker sem motorje, vse ja, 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 zdaj si not padl. Bistvo tak, motorje sem imel že od nekoč rad, to mi je vse pomenilo. Bistvo tak, bi lahko rečem, če ne bi tega imel rad, ne bi delal na takšnem nivoju in po takim stresu in po takšnim tempom, ki ga zdaj delamo. Kar je pa rok izven motorja, je pa bistvo človek, ki zelo rad gre z ljudmi, zelo rad ječe vapčiče, zelo rad pokliče kolege in da obrnemo kakšne čevape po novem pri garaži, se zelo radi podružimo med vikendi, ko sem doma. Moj hobi, pa je en takšen čist brez veze hobi, zelo rad hodim v kino. In dost krat, ko doben oče iti, grem sam, ker mi je pač to mi je nek prostor, kjer se umirim, si kupim kokice. In pač gledam tisti filme, imam neverjetno rad. Kakšne filme rad gledaš? Drame, predvsem drame. Rad imam filme, ki ti... Jočeš med... To se še celo norca dela z moja, da vedno jočem v filmih. To je verjetno bolj po mami, imam ona se vedno joče pri vsakši malo bolj emocijski zadevi. Drame, ker rad imam filme, ko ti dajo misliti še 2-3 dni po gledanju. Ne tiste filme, ko po 5 minutah že veš, kaj se bo zgodilo. Prej si tak na hitro začel Brazilija, Indija. Kakšni so zdaj že dogovorjeni načrti? Zdaj v Ingri imamo, se pravi zdaj je Evropa 2-3 mesece, ker sem skenslil, sem povedal menedžerju in sponzorju, nočem več nikamor na letalo, ker zdaj sem bil pol leta konstantno in mi je zadost. Tako zdaj je v bistvu sezona v Evropi. V Libanonu, kaj si počel? V Libanonu smo lansirali novi model motorja, kar pomeni, v bistvu je bil predstavljen motor na odru. Sem prvič v karieri naredil šov v samem klubu, ker v Libanonu zelo radi žurajo in imajo enega najboljših klubov na svetu. Zamisli. In smo potem delali šov v samem klubu, to je bilo, ne vem, 2-3 minute. Če bi tebe nekdo pred enim mesecem vprašal, kaj je v Libanonu, bi rekel, ma nič. Ma ja, strelajo se pa bombe, svetu, ja. Padajo, ne, samo ni. Libanon je v bistvu zelo razvito. Ne vprašajte me, odkje je denar, ker nimajo ne olja, ne premoga, ne nič. Predvsem povezano z bančništvom in korupcijo. Nafte nima. Ja. Bančništvo? Verjetno bančništvo, ker kaj hočem reči, je zelo ogromno luksuza vidiš v tej državi. Ne? Je pa zelo znana država, da greš pač žurati tja, ker so ogromni klubi. Tako da tudi mi smo to počeli, se pravi, smo lansirali motor, potem je bila fešta. Na drugi dan smo pa potem imeli snemanje, smo cel dan snemali video spet za YouTube. Pa delali slike za social media, ki smo potem pošiljali po celem pač, svetu. Ja, del projekta je tudi tukaj, se videl takoj, ko so prišla, si najprej naredil en selfie. Ja. Moraš biti hiter. Tak gremo naprej. Pa še včasih prepočasen sem, ker se zdaj družim spet z še 10-krat bolj znanimi ljudmi na socialnih medijih. In med tem, ko govoriva, ko se že predstavlja, je že on naredil 10 storijev. Ne? In se gledam, kak je to sploh možno, jaz pa še premišljujem, kaj bi sploh poslikal. Roki, živiš svoje sanje, ja. Resnično. To je najlepše, kar se človeku lahko zgodi, da dela tisto, kar ljubi, kar mu je v bistvu konjiček. Jaz ti želim, da čim dlje zdržiš vse teh 11 let, ki si jih zadal do 40-tega, potem pa seveda uspešno poslovno kariero. Hvala, Marjan, pa hvala za povabilo.